Tek, kolesarjenje, jadranje. 7767 kilometrov, 38 dni in eno sporočilo. Zmanjkuje nam časa. Pod tem geslom danes že 19. dan teče klimatska štafeta. Pričela se je v Glasgowu, končala se bo v Sharm el-Sheikhu, vmes pa bo prečkala tudi mojo državo, Slovenijo. Pri soočanju s podnebnimi spremembami potrebujemo vse nosilce štafetne palice. Svetovne, evropske, državne, lokalne, posamezne, vse od prvega do zadnjega. S Pariškim sporazumom smo se zavezali k stopinji in pol globalnega segrevanja do leta 2100. Veste, kje smo zdaj? Nismo blizu. Okrepiti moramo cilje, sprejeti nove zaveze, predvsem pa se držati že obstoječih in potem vseh naslednjih. Ker priča smo kataklizmam, vedno večjim in vedno večjim. Se bomo ob kakšni naravni katastrofi zares zbudili, ker sama bi si mislila, da smo jih doživeli že zdavnaj preveč in sama bi si mislila, da se zdaj pa res že zavedamo, zmanjkuje nam časa.